O neodvisnem življenju pa take mal. Komentar dneva Klavdija Poropat iz JHD-ja. Spoštovani, to, na kar opozarjamo že celo leto, se je sedaj zgodilo. Program Neodvisno življenje hendikepiranih je resno ogrožen, kajti strani FIHO nismo uspeli pridobiti zadostnih dodatnih sredstev in tako nam za zadnji 2 letošnji plači primanjkuje denarja. Do tega ni prišlo zaradi povečanja programa izven zagotovljenih virov financiranja, saj se je obratno število asistentov in uporabnikov zmanjšalo v primerjavi s preteklim letom. Temveč se je zgodilo predvsem zaradi nerazumevanja, ignorantskega odnosa in lahko bi rekli celo nezainteresiranosti strokovne in politične javnosti. Strokovne in politične javnosti, ki nas po potrebi izpostavi kot primer dobre prakse, nas treplja po rami, pohvali našo zagnanost in rezultate. A se kljub našem 10-letnem životarjenju na robu ne upa narediti reda v tako imenovanem krogu starih tradicionalnih invalidskih organizacij. S programom smo v razširjeni obliki pričeli daljnega leta 1998. Takrat je v program bilo vključenih 8 oseb, danes nas je 95. Pričeli smo ustvariti nov način organiziranja in izvedbe nam primarne dejavnosti osebne asistence, osnovane na principih in načelih neodvisnega življenja. Se pravi, da sami odločamo o tem, kje, s kom in na kakšen način bomo živeli, ne glede na to, da za večino opravil potrebujemo fizično pomoč naših osebnih asistentov. Kljub raznolikosti stilov življenja, interesov, zanimanj in karakterjev je vsem skupno to, da za opravljanje mnogim samoumevnih vsakodnevnih dejavnosti, skrb za otroka, odhod v službo, šolo, trgovino, knjižnico, kako vstati, se obleči ali ne nazadnje dvigniti šalico, skuhati kosilo, pospraviti stanovanje, prebrati dnevne časopise, potrebujemo pomoč naših osebnih asistentov. V društvu JHD si že od ustanovitve dalje prizadevamo za sistemsko, zakonsko ureditev pravice do osebne asistence. Ta se mora neposredno vezati na posameznika, ki jo potrebuje, in nikakor ne na članstvo v katerikoli invalidski organizaciji. Le tako bo posameznik lahko vzpostavljal svojo neodvisnost v odnosu do ožjega in širšega družbenega okolja. Prejšnji teden predstavljen program dela Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve prvič vključuje tudi sprejem zakona o osebni asistenci. Ministrstvo bomo držali za besedo in na tem mestu mu ponujamo tudi pomoč, saj imamo več kot dovolj izkušenj in predlogov. Medtem pa še vedno iščemo rešitev za trenutno situacijo in upamo, da bo politika enkrat že zagrizla v kislo jabolko FIHO in začela urejati zadeve, saj kot izgleda, pri FIHO ne zaležejo ne argumenti, ne izračuni, ne tabele, ne nazadnje pri FIHO ne zaležejo niti odločitve sodišč. Da pa bomo ta dan lahko dočakali, lahko vse morebitne prispevke nakažete na spodaj napisan tekoči račun.